Gospod Jože Rovšek, sodišča so kar nekaj let onemogočala, preprečevala, da bi vi pa poslanec Rudolf Mage, Željko Vogrin in še kdo pričali v korist Franca Kanglerja. Zdaj ste pa pred mesecem in pol pričali Murski Soboti, sodišče je tam pravnomočno odločilo, da je sodnik Janez Žirovnik v konfliktnem razmerju do Franca Kanglerja. Zakaj še enkrat zdaj vaše zaslišanje tu v Mariboru? Ja, očitno ti sodni mlini v Sloveniji meljejo nenavadno. Meni je to tudi nepojmljivo, vendar gre popolnoma za isto zadevo, kjer je že en pravomočni sklep sodišča in številna ekspertna mnenja strokovnjakov. Vseeno se mi zdi, da bi vsaj logika bila v nekem pravosodnem sistemu, da sodišče že sledi nekim pravnomočnim sodbam. Ja, to je seveda logično za razmišljati, to je tudi v nekaterih pravih sistemih so takšne primeri potem obvezni, ampak ne vem, kako pač poteka pri nas to. Bomo upravili še pač to pričanje. Hvala lepa.